Borut Lesjak tukaj. In to je moja nova zgodba. Danes sem se med meditacijo naučil, iz prve roke izkusil nekaj, kar sicer že teoretično dolgo vem, da ne moremo skozi svoje odpore na tak način, da se osredotočamo na njih in jih poskušamo spremeniti, kakorkoli. In na isti način ne moremo spremeniti svoje stare zgodbe, karkoli to že je, karkoli se počutimo, da smo obtičali, da z nami nekaj narobe. Ne moremo iti ven iz te zgodbe, dokler jo ponavljamo, dokler jo beremo, dokler jo živimo. In dokler je vse, kar delamo, del te zgodbe. Vse delamo na isti način. David Elliott reče, tako kot delaš nekaj, delaš vse. In ne morem se bolj strinjati. Ko želiš zares ustvariti novo zgodbo, najboljše je, da jo kar začneš ustvarjati. Da ne skušaš najprej končati stare zgodbe. To je vse. In dihanje, meditacija dihanja je način, kako se lahko soočaš s svojimi odpori tudi na telesnem nivoju, na čustvenem nivoju, vse tisto, kar imamo zakopano v podzavesti. In kako se lahko naučiš malo po malo, da skozi odpore ne moreš, ne zlepa, ne zgrda pravzaprav. Vse, kar lahko narediš, je, da se med dihanjem, med meditacijo začneš osredotočati na svojo lastno vibracijo. Ponavadi po nekaj minutah dihanja začnemo čutiti mravljince, drhtenje, kar je naša lastna energija. Če bi bil zadosti pogumen, bi tudi rekel, da je to naša duša, kako se spusti v naše telo, oziroma kako mi zaznavamo dušo v telesu, ki je že v telesu, seveda. Drugače ne bi živeli. In ko se začnemo osredotočati na to vibracijo, se nehamo osredotočati na vse ostalo, med drugim tudi na odpore, na našo staro zgodbo. In celjenje je dosledno izvajanje tega osredotočanja na to vibracijo, ki lahko rečemo tudi samo ljubezen. In kar naenkrat lahko opazimo, kako so določeni problemi, ki so nas spremljali vse življenje, izgubili svojo moč, ker jih že zelo dolgo nismo nahranili svojo pozornost. Toliko za danes. Hvala za vašo pozornost. Adijo.